Leto naokrog in spet je z vami mednarodni festival Igraj se z mano. Prvi in edini, ki promovira inkluzivno kulturo v evropskem, morda pa tudi celo v svetovnem prostoru. Tudi tokrat na Prešernovem trgu, zatvoritev je v torek 25. maja, prav na dan mladosti. In se bo dogajal vse do petka 28. maja, vsak dan od 9. ure zjutraj do 14. popoldan. V petek pa ves ljubi dan, vse do 22. zvečer. In bo posvečen predvsem družinam. Mednarodni festival Igraj se z mano vabi z nastopi in delavnicami, katere se udeležuje preko 120 šol, zavodov in drugih nevladnih organizacij. Igra, ples, glasba, gledališče, lutke in skoraj 30 različnih ustvarjalnih in zanimivih delavnic vabi, da se pridružite tudi vi in srečate tudi naše prijatelje iz Avstrije, Italije, Srbije, Hrvaške, Velike Britanije, Bosne, Grče, Francije in še mnogo drugih dežel. Skupaj bomo ustvarjali, se igrali, se spoznavali tako mali kot veliki, tudi tisti s posebnimi potrebami kot brez. Skratka, lepo nam bo. Organizator mednarodnega festivala Igraj se z mano, Zavod Janeza Levca, je skupaj z Domom Antona Skale in Društvom za kulturo inkluzije pripravilo tudi sporedno dogajanje v Mariboru, na osrednjem trgu Svobode v četrtek 27. maja. Prav tako od 9. do 13. ure. Z več kot 25 udeleženimi šolami in zavodi. Pokažite, da ste pripravljeni sprejemati in dajati. Se družiti tudi z drugačnimi. V sami aktivnosti, skupaj z nami, ne samo tako na deklarativni ravni in v debatah, ampak v živo, zares. In ta teden je vaša priložnost. Priložnost, da to tudi dokažete.